Ja, zdravo, jaz sem Rok iz skupine Xskull8. Ja, trenutno je zunaj nov singel Promises Forgotten, ki pa je v bistvu nadaljevanje te zgodbe albuma On the Brink of Becoming. Zdaj v bistvu cel koncept tega albuma je nekako osebna rast, kako v bistvu smo iz prejšnjega albuma pa prejšnjih singlov pa dokle, kjer smo zdaj prišli, da v bistvu kako smo že napredovali sami pri sebi in da smo že skoraj tam, da bomo okej, ne, da nam rata. Zdaj album v celoti po moje zide kot album z zadnjim singlom, ki pa bo septembra 2026, mislim da. Tako da mi v bistvu smo že v snemanju naslednjega albuma, ko se ta še izdaja. Tako da, ja, mislim, materiala je dovolj in jaz mislim, da je to način, da zadovoljiš svoje fane in da jim skozi nekaj lahko novega daješ, če pač skozi nekaj novega delaš. Prav dotično ta komad Promises Forgotten pa govori o tem, da si preprosto včasih naložimo preveč in ima dan premalo ur in teden premalo dni. In v enem momentu se pač vprašaš, kaj sploh delaš, zaradi tega, ker si pozabil v bistvu tudi jesti včasih. Pozabiš na se, pozabiš na svoje najbližje in velikrat pozabiš potem tudi uživati v tem, kar delaš, ker je pač vse tako full overwhelming. Tako da dajmo se včasih ustaviti pa malo zadihati. Kar se tiče pa turneje, pa we are all super excited, ful smo navdušeni, ful smo, v bistvu ko mi čakamo, da gremo, po drugi strani pa valjda, mislim, saj meni osebno je vedno mal strah teh zadev, ker ipak je kle en kup organizacije, 14 dni bo treba preživeti nekje z omejenimi sredstvi, ampak ja, mislim, da smo aprila dokazali, da tu zmoremo. Aprila so bila sredstva še bolj omejena, ampak evo, speljalo nulo in jaz mislim, da je tudi tale tura zdaj novembra ful dobra, no. Špilamo pa v bistvu tako, od 4. do 14. novembra so koncerti in smo v bistvu opening band za Life of Agony in pa Ugly Kid Joe, ki pa mislim, da ne rabijo veliko najave, mislim, vemo balkane, za koga se gre. Tako da ja, mi smo pač ful srečni, da smo dobili to priložnost in seveda sem vesel, da smo tako res v isti sekundi, ko smo dobili ponudbo, smo tako vsi bili, ja, sploh ni debate, sem gremo, kaj rabimo, kako rabimo, bomo že pol urejali. Tako da res, ful sem vesel. Forgotten. Never tomorrow, live today. And many glorious stories strip me of my worries. Is this the way of the outstanding? Lost in this desert of discontent. Never bored but left alone. The breezes kill my feeling, but can't help this burn I'm dealing with. Is there something that I'm missing? I hear you calling, I hear you shouting on my face, and all the promises forgotten, good words is out of place. I say I'm sorry, but that's never really me. Maybe I need
I hear you shouting